Za nastanek požarov so največkrat krivi stari in dotrajani dimniki iz opeke. Požar v dimniku je pogostejši v stavbah z ogrevanjem na trda goriva. Pomembno je, poudarjajo gasilci, da se v kuriliščih kur dejansko tisto, čemer so namenjeni, to se pravi največkrat gre za leseno biomaso oziroma drva po domače in nekakšne plastike in podobno. Potrebno je tudi merkati, da nimamo preblizu teh peči kakšne omare ali pa cujne ali pa kaj tazga in potem načeloma naj ne bi prišlo do dimniških požarov. Te bi z ustrezno preventivo, predvsem z rednim pregledovanjem in čiščenjem, lahko preprečili. Ne nazadnje pogosto terjajo veliko premožensko škodo. Furmana drva, ki imamo pač svojo gost, tako da. Ste tlele previdni glede tega dimnikar in tako despuca? Ja, to je vse. Plinsko ogrevanje imamo. Skupna centralna je, živim v bloku, tako da drugi skrbijo. Njihovi gasilci, tako Blažič, v ogrevalni sezoni posredujejo pri približno 10 dimniških požarih, kar je manj kot pred leti. Zato, ker se verjetno malo bolj skrbi, to je eno, drugič se uporabljajo drugi energenti, predvsem zdaj toplotne črpalke. Pa nekako se je tudi ta disciplina korenja. Te peči, ki so na podpih oziroma na vlek, imajo bistveno bolj manj zamažejo dimnik oziroma manj saj se nabira v dimniku. Reden pregled in vzdrževanje kurilnih naprav in dimnikov ter prezračevanje bivalnih prostorov sta pomembna tudi za preprečevanje zastrupitev z ogljikovim monoksidom. Plin brez barve, vonja in okusa nastaja pri nepopolnem gorenju plina, kurilnega olja, drv in premoga. Je treba poskrbeti tudi za ustrezen dovod kisika v prostor, kjer ta peč je. To je tudi zakonski predpis, da mora biti na vratih oziroma nekje poščene odprtine oziroma narejeni zračniki. In če tega ni, lahko prihaja do pomankanja kisika. Primerov zastrupitve s tem plinom niso zabeležili, dodaja. So pa pri tem ključni javljalniki, ki sporočajo o padcu gostote kisika in zvišanju monoksida v prostoru.